pa je res zgrešeno poslanstvo spolnosti, ki ga mi ne vidimo, pravzaprav zdravilo oziroma ima neizmeren potencial, da zdravi nas, da spodbudi naše samozdravilne sposobnosti in vse ostalo. Danes bomo o tem govorili z Aleksandrom Lahom, ki je, kolikor vem, edini v Sloveniji, ki izvaja tantrične masaže, ki pa niso tako zelo povezane z erotiko, kot pa z tehniko, ki pomaga ljudem, no, na vse zadnje ženskam. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Ja. Vse te stvari, ki sem jih jaz zdaj naštela in povedala, s tem si ti že seznanjen dolgo, ne? Nekaj časa že je. Nekaj časa že. 2 leti uradno to prakticiram, ampak osebno me pa to zanima že nekako od 18. leta sem se začel ukvarjati s temi stvarmi. Pri 18 letih. Ok, se pravi Zavestno. Zavestno. Pri 18 letih se je zgodil tisti preskok, ki si rekel, ok, spolnost ni nekaj, kar je za zabavo, pa kar je tako nekaj, kar je, ne vem, fajn, ampak je nekaj globjega, ima večji pomen. Kako si takrat to razlagal? Ja, takrat je bilo bolj začetniško raziskovanje, kakšna je moč spolnosti, kakšne učinke ima in dostikrat je ta moč spolnosti tudi odnese, zaradi tega, ker so le te strasti in silovitosti močnejši, kot pa je lahko človekov fokus. Ampak danes je pa to že malo drugače, z izkušnjami, z vajami, z znanjem. Ampak kako nate gleda recimo splošna javnost, na vse zadnje si tantrični maser, ljudje bi lahko tudi narobe dojeli vse to? Ja, v bistvu ne vem točno, kako gleda splošna javnost. Vem pa, da imam veliko podpore, še posebej z ženske strani, tudi od moških marsikšnih, sigurno je pa tudi dosti fovšije, nevoštljivosti, kar pa seveda se mora v Sloveniji nekje tudi izraziti in pozdraviti. Zadnji smo bili na vikendu za dušo v Strunjanu in ena gospa prišla do mene in je rekla, moram vam povedati, preko vaše oddaje sem spoznala Aleksandra Laha, šla sem k njemu na eno masažo, res mi je zelo, zelo pomagal, ampak potem ga je pa ena televizija, ne vem katera, ga je pa prikazala v eni taki drugačni luči in rekla, to mi pa ni bilo všeč. Ampak pustiva zdaj to, gremo mogoče na splošno dojemanje spolnosti nekega povprečnega, pridnega državljana, ki redno upravlja svojo dolžnost potrošništva. Kako gleda na spolnost? Ja, nekako povprečno gledamo na spolnost, kot da je to nekaj, kar je sicer zelo privlačno, ampak hkrati pa cel kup enih tabujev, enih nerodnosti, enega sramu, ene krivde. In če je vse to naloženo na spolnosti, potem se težko izražaš, težko imaš to kot nekaj lepega, zdravilnega, nekaj, kar povezuje srca dveh partnerjev, pa naredi toplino, ampak je bolj kot nekaj, ok, to je nekaj umazanega, ampak dajva to nekako tako naskrivaj narediti, pa tako, da bo lepo. Sej, mogoče je to malo ekstremno, zdaj obarvano, 2 ekstremna konca in večina je nekje vmes, ampak žal vidim tudi pri znancih, da pa tudi pri sebi, da imamo še veliko za narediti okrog tega, da bo spolnost postala res nekaj lepega, pa neobremenjena z vsemi temi. Je na kolektivni ravni spolnost kot taka obremenjena z temi povezavami, z zlorabo, z prevaro kot tako, se pravi z nekimi negativnimi konotacijami? Ja, je, saj ravno zaradi tega tudi mnogi pravijo, ok, spolnost moram paziti, da to ne kažem preveč, zaradi tega, ker se spolnost povezuje z varanjem partnerja, z zlorabami, s pedofilijo. In temu je tako zaradi tega, ker je spolnost tako močna sama po sebi, oziroma ta spolna energija, osnovna naša človeška energija, s katero smo mi nastali, je močna in ne moreš jo potlačiti. Ne moreš reči, ok, jaz se bom ukvarjal samo z vzgojo otrok, samo priden bom v službi, samo lepe stvari bom počel, to je pa nekaj umazanega. Če imaš tak pristop, ti slej ko prej nekje to ven udar. Nikoli ne bom pozabila, na avtobusu smo bili, od nekod smo se pelali, ne spomnim se, možno da celo iz Damanhurja, in smo se začeli pogovarjati o spolnosti, tudi nekatere stvari, ki jih ti dejansko učiš ženske, o tem v smislu, kakšna moč je to, ne vem, kako z orgazmi vlagaš, lahko tudi v kakšne projekte, oziroma kako zadržiš to energijo, kako bi mogli moški dejansko, ne, in vse take stvari. In ljudje so poslušali z odprtimi usti, ampak potem, ko sem se pogovarjala s kakšnimi, so bili pa, joj,
Joj, ker trdi so bili, ker niso vedeli, kam bi pogledali, ker sram jih je bilo, ker niso vedeli, kako pa kaj, predvsem pa so prepoznali, da imajo kup takih in drugačnih blokad. Zdaj pa čistko. K tebi prihajajo ženske na masažo, ki pa ni navadna masaža, v tem smislu, da pride do osvoboditve tudi nekaterih blokad, ki se dejansko naredijo ravno v temu pubični regiji, se pravi, kjer so naši reproduktivni organi. In če pogledamo statistiko, koliko ginekoloških bolezni je in različnih diagnoz ter stanj, bi lahko rekli vse splošno gledano, da tukaj imamo izziv, da zdravstvo tukaj ima dejansko izziv. Tukaj imamo velik izziv, pa predvsem zaradi tega, ker enkrat, ko lahko ginekolog opazi spremembe, je v bistvu že pozen. Ker te spremembe se začnejo najprej na energetskem nivoju dogajati. V splošnem velja, da bolezen pride najprej od zunanjih, eteričnih teles, preko mentalnega, emocionalnega, čustvenega telesa, šele potem se pokaže dejansko na naših fizičnih delih. In fajn je prej že kaj narediti in prej že čutimo, naprimer, da nam ni všeč, kakšen je občutek med spolnostjo, da nam ni všeč, kako se počutimo, ali okrog spolnih predelov, ali pa v trebuhu noter. In vse te stvari, če se jih prej loteš, pa prej začneš s tem ukvarjati, je veliko lažji in imajo tudi ginekologi pol manjše vrste. Jaz mislim, da večina žensk, recimo sploh pa poročenih, pride enkrat v svojem zakonu do faze, kjer ji spolnost postane neka obveznost. Se pravi, vse enkrat na teden mora narediti tisto kljukico, da bo miru bajti, po domače povedano. In se ji zdi povsem samoumevno in normalno, da v spolnosti neha uživati. Je to normalno, je to sprejemljivo ali povsem ne? To je normalno, ni pa to naravno. Ni naravno. To pomeni, normalno je zaradi tega, ker se to tokim ljudem dogaja, zato je postalo normalno, ampak naravno pa ni zaradi tega, ker spolnosti ni konca odkrivanja en drugega. In ni naravno, da postane stvar dolgočasna, pa da postane rutina. Samo tudi jaz na predavanjih o spolnostih sem začel vključevati, dokler nimamo delavnice o praktičnih stvarih, sem začel vključevati tudi mogoče malo bolj sočne, konkretne opise, kako lahko spolni odnos, ljubljenje zgleda, da ne gre samo za en rutinski seks po predpisih, ki jih vidimo v porničih, zato ker potem res stvar postane brez občutka, eno samo drgnenje in ena sama obveza in ni tistega zadovoljstva pa strasti. Ok, zdaj si omenil pornografijo ali pa porniče, po domače povedano. Zdi se mi, da je to velik problem, da ogromno ljudi misli, da seks oziroma spolnost zgleda tako kot, oziroma da naj bi izgledala, tako kot v pornografskih filmih, ker je dejansko vse izjemno površinsko, izjemno zaigrano in da ne bi bil to nek ideal. Pa tudi osnovno sporočilo je čist grešeno, zaradi tega, ker vedno na koncu moškemu pride. Nisem še videl porniča, da se ne bi tako končalo. In to je totalno zgrešeno in to je tista stvar, ki uničuje ljubezenski odnos, kvaliteto spolnega življenja. Moški se mora naučiti zadržati svojo energijo, svoje seme. In če se tega nauči, če se to nauči, on lahko zdrži v objemu ženske dalj časa in tudi njo lahko poteši in ima ta veliko lepši odnos. Če pa njemu hitro pride, se pa hitro zgodi, da je konc, da se on obrne, zaspi, ona se pa potolaž s čokolado ali pa s čemorkoli. Aleksandar, bodiva konkretna, za kakšnimi izzivi prihajajo ženske do tebe? Sprejemaš samo ženske, ne? Ja, na masažo sprejemam samo ženske, ker je to zelo intimna masaža. Prihajajo pa zaradi različnih problemov. Včasih pridejo zaradi tega, ker imajo menstrualne krče in s tem, ko se naredi malo pretok energije skozi spolne organe, skozi trebuh, predvsem trebuh in maternico, se potem tudi krči ublažijo ali pa večinoma celo odstranijo. Prihajajo zaradi tega, ker imajo občutek, da je ugasnilo spolno življenje v njih, da ne čutijo več, da ni več, da je nekaj narobe z njimi. In ponovadi se vedno začnemo pogovarjati in mislijo, da bomo ublažili, če se pogovarjamo o tem, ampak jaz rečem, ok, recimo, da je res nekaj narobe z vami, ampak dajmo počakati do konca, dajmo najprej masažo narediti, pa bova videla, če je res kaj narobe z vami. In se pogosto izkaže, da
dejansko z ženskami ni nič narobe, še posebej fizično s telesom ni nič narobe. Včasih se pokaže, da v glavi so kakšna prepričanja, kakšne ideje, ampak če je ta energija toliko močna, lahko, jaz rečem temu, prevetri naše podstrešje, našo glavo in tudi misli na svoje mesto postavi. Ženske pri tebi doživijo orgazem? Večinoma, ja. In preko orgazma dejansko potem pride do vseh tega osvobajanja? Ja, to je še en fenomen, ker še posebej Slovenci mislimo, da moramo za vsako stvar ful garati in da če imaš težavo, da mora boleti, da se moraš namatrati, da jo odpraviš. Ampak jaz sem ful vesel, ko vidim z prakse, da se da večino stvari preko užitka. Jaz med masažo, jaz poznam tudi refleksno masažo stopal in jo tudi v okviru te masaže izvajam in opažam zelo zanimivo to, da če bi tebe zdaj začel masirati, bi te ful bolel. Če te pa najprej spravimo in ostanje mehkobe pa užitka, pa tiste točke, ki so prej bolele, začnejo v bistvu generirati užitek in dajo, energija drugače teče in je veliko bolj učinkovito. Zato tudi pravim, da več se da na lep način z nežnostjo rešiti, kot pa z matranjem, prekomernim trudom, ki si pol utrujen. Nekatere ženske o orgazmih nočejo govoriti predvsem zaradi tega, ker so doživele oziroma sploh ne vejo, če so ga doživele. Niso ziher, a je tisto bilo ali ni bilo. Prihajajo tudi take ženske zato, da, ne vem, jim pokažeš, kako se doživi orgazem ali kako, ne vem. Tudi zaradi tega. Dost primerov je takih, da rečejo, jaz orgazma ne morem doživeti. In spet rečem, ok, dajva se na koncu pogovarjati, pa bomo videli, a res telo ne more doživeti orgazma, a ga res ti ne moreš. In opažam zanimiv fenomen, da mnogo žensk je toliko fokusiranih na ščegetavček, na klitorisni orgazem, da niti ne poznajo potem tistih globih, širših, mogočnih orgazmov. In pa rečejo, wow, to je pa čist nekaj drugega. Ampak potem enkrat, ko ženska to vidi, ko začuti, veliko lažje sama pride do tega, ali pa s partnerjem, ali pa z možem. Ker dostikrat celo mož pripelje žensko. Ali pa partner. In najbolj sem pa vesel, ko ženska potem, ko mi poroča, pa reče, a veš, da imam zdaj s partnerjem boljši seks. To je nekako meni najbolj nagrada, pa najbolj smisel tega mojega dela. Ne samo, da ona pride po začasen užitek, ampak da se dejansko potem v življenju stvari spremenijo. A mora biti moški čustveno zrel ali inteligenten, da pripelje svojo ženo, ker lahko bi si to vzel tudi kot varanje, ne? Na nek način? Ja, jaz kar občudujem te moške, ki to naredijo, ker to pomeni, da ima veliko samozavesti, da ima veliko zaupanja v žensko in v mene. Tako da... Si hvaležen za to? Sem hvaležen, predvsem pa občudujem, pa spoštujem. Ena od stvari, ki jih v zadnjem času opazujem, pa tudi v sklopu svojega pisanja nasploh o obilju kot takemu, ugotavljam, kako zelo sta povezana spolnost in denar. Ja, spolnost in denar sta zelo povezana zaradi tega, ker to je naša osnovna energija, s pomočjo kjer lahko kreiramo. Ker dostikrat se pa zgodi, da imamo ljudje zanimive ideje, produktivne ideje, ki bi lahko prinesle denar, ampak nimamo potem dovolj energije, da bi realizirali. In to so pol dostikrat ljudje, ki veliko govorijo o teh stvareh, ampak najdejo potem veliko ovir pa veliko težav, da ne morejo tega uresničiti in v bistvu stane na koncu eno pritoževanje pa eno obžalovanje. Če pa imaš energijo, da to speleš, pa krog zaključ. Tudi krediti recimo, ne? Tudi krediti, ja. V kreditih je tako, da kredit lahko zelo slabo vpliva na seks, če ga težko odplačuješ. A ne, ker so skrbi. Ker ti ne moreš imeti enega globokega seksa ali pa ljubljenja, če te pa ves čas skrbi, a bo denar ali ne bo denarja. Ampak še hujš kot krediti so pa te naše notranje blokade. In pri ženskah se največkrat blokade pa posledice travm in slabih izkušenj naberajo na spolnih organih in potem posledično je tako, kot če bi se ena koprena naredila čez to in ne morejo čutiti toliko močnega užitka. Zato je treba se srečati in soočiti s temi blokadami
In tudi zaradi tega se toliko žensk poslužuje ščegetavčka, ker ščegetavček je nekako zelo enostaven. In tudi zelo enostavno se doživi orgazem, ki pa ni tako mogočen kot notranji orgazem, vaginalni. Za vaginalni orgazem vagina, joni, je ženski del ženske, ščegetavček je pa moški del, ker to je zakrnel penis. Ja, pravzaprav res. In če ženska hoče do sebe priti, se mora soočati s svojo notranjostjo, z joni. Ampak ponavadi se ne želi soočati ravno zaradi tega, ker so tam neprijetni občutki, neprijetni spomini, skozi katere se pa da prek užitka, včasih pa tudi prek kakšnega zoprnega občutka, pa zoprnih čustv, ki se vrnejo, ampak se da te stvari predelati, predihati, prečistiti. Odličen način je, da pridejo k tebi seveda na tole masažo, da konkretno se lotiš, da se osvobodiš od vseh teh blokad. Lahko daš ženskam kakšen nasvet, s čim lahko začnejo doma same? En zelo dober nasvet je, da začnejo dihati v trebuh. Ne samo gor v pljuča, ker pljuča nekako energetsko podpirajo mentalen del ženske. Mentalen del ženske je v bistvu bolj moški del. Trebuh je pa tisti del, kjer je skrita moč, globina, divjina ženske. In če dihaš v trebuh, tako da ko vdihneš v trebuh, da gre trebuh malo ven, pa ženske ne se sekirati, ker trebuh, če je velik trebuh, je seksi. Ne govorimo o bolestni debelosti, ampak opazil sem, da večina žensk tišči trebuh not, ker smo tako naučeni. Je trebuh not pa joške ven, halo? Jaz pa pravim, med samim ljubljenjem je najbolj seksi, če se trebuh in njena moč pokaže. To je treba probati, to se težko piše na televiziji, ampak moč ženske je v trebuhu. Pa tudi moških. In to, če ves čas noter tiščimo, je normalno, da imamo pol krče. Tako. A še kaj mogoče pri samozadovoljevanju, rekel si, da ščegetavček ni ta pravo mesto, da se osredotočamo samo na ta predel? Ja, da ne bo kdo narobe razumel. Ščegetavček je čisto v redu in je v redu, če se ukvarjamo s ščegetavčkom, samo ni pa v redu, če se pa samo s ščegetavčkom. Tako da ja, pri samozadovoljevanju je fajn, če si vzamemo čas, če si vzamemo nežnost in če gremo noter od ženske, če gremo noter in si dovolimo začutiti, kako se ženska počuti noter. To jaz pokažem tudi na sami seansi. Lahko pa tudi ona sama eksperimentira, ampak dostikrat se zgodi, da ženska reče, meni je to brez veze. In psihološko je to tudi povezano s tem občutkom, v redu je samo, če je moški zraven. Ampak ženska je cela in lahko sama sebe tudi zadovolji, če se ima dosti rada, če se dosti spoštuje, če nima te ideje, jaz brez moškega nisem nič. Sam je pa res dostikrat, da je fajn, če jaz mogoče pokažem par korakov, pa potem sama nadaljuje, še boljš pa s partnerjem. Ker da se pa čist sama vsega loti od začetka, pa zna biti kar velik korak. Ampak 10.000 milj dolga pot se začne s prvim korakom. Ja, in važen je vedeti, da ta 10.000 milj dolga pot je pot luštnega odkrivanja sebe. In je pot raziskovanja in uživanja in užitkov. To ni tisto, matram se 10.000 milj, da prijem do cilja. Ampak uživam v vsakem koraku? V vsakem koraku uživam včasih tudi v bolečem, v kakšni stvari, ki je neprijetna. Treba se naučiti tudi to objeti pa sprejeti, ker dosti veliko srce imamo, pa dosti ljubezni, da lahko objavimo tudi tiste dele. Najlepša hvala, Aleksander, za vse informacije, ki si jih posredoval.